želi vprašati kratek komentar razrešitve Janeza Markeža. Mislim, da je bilo dovolj komentarjev že izrečenih. Jaz sem sam že prej aludiral na neko raziskavo, ki je bila očitno narejena v tej medijski hiši in ki je interno postavljena laž, insinuacije, ki so se ravno v tej medijski hiši pojavile kot nek razlog za njegovo domnevno zamenjavo, češ da naj bi stranka zares uživala neko posebno obravnavo. Jo je, ampak v negativnem smislu. Vendar mi se na tem nismo pritoževali. Ker, bom rekel, razumemo, da smo nova stranka, mlada stranka, ki se mora še uveljaviti, ki se mora dokazati, ki mora zato, da doseže pozornost do višine, polovične pozornosti uveljavljanja strank, naredi petkrat več. In to počnemo. Se nam ne zdi prav nič sporno, da je na primer največje pozornosti v vsem tem obdobju bila deležna stranka SD in stranka SDS in da smo bili nekje na dnu te lestvice. Tako da očitno gre za v tem primeru za nadaljevanje tega, čemur smo priča v delu, v časopisni hiši Delo od preomenjenega 12. avgusta 2005. Ta se neka lastniška struktura, enkrat pač pod pokroviteljstvom in komando vlade, predsednika vlade, celo drugič pod pokroviteljstvom lastnika, izživlja nad časopisom, nad medijem, misleč, da ga lahko upreže v svoj promocijski, samopromocijski, kakorkoli že, neprofesionalni voz. In to se bo pač za medij slabo končalo. In javnost je to opazila, to ni šlo mimo in lahko samo obžalujemo, da tako očitne stvari, tako predvidljive stvari, tako škodljive posledice, ki ki ne more biti presenečen za nikogar, se kljub temu dogajajo. Tako da pri medijih je tako, da so pravi delničari, bralci, gledalci, poslušalci. In ko zgubiš njih, so delnice, ki jih imaš, nič vredne. In bom rekel, bojim se, da naše novopečene kapitaliste to trdo spoznanje šele čaka in razumeli ga bodo, če rekel, jih bo zabolelo v denarnici in zabolelo jih bo. Te očitke tudi navedla, recimo so navedli socialni demokrati. Katero dan? Ja, glede Zaresa in Dela. Komu najbolj pomagajo te špekulacije, te informacije, ki prihajajo v javnost, glede povezave tega in Zaresa? Vedete, tukaj kapitalno... To so informacije, to so dezinformacije. Dezinformacije. Ker obstaja raziskava, špekulacija. Ki je naročila, bom rekel, uprava, če se ne motim, časopisa Delo, ki je pokazala, kakšna so dejstva. Tako da, jaz sem že prej omenil, da stranka Zares z svojim novim pristopom, s tem, da kaže zrcalo vsem drugim strankom, pri čemer se ne dela iluzije, da je sama, kot sem prej rekel, imuna na vse in da nam ni potrebno ne zaupati. Tudi nam je potrebno ne zaupati, tako kot drugi. Ampak to, kar počnemo in pozicijo, ki jo zauzemamo, je moteča za leve in desne. In rekel, to, kar pravite, da so določeni predstavniki SD-ja insinuirali isto laž, je precej žalostno in kaže na to predvsem, da jih motimo. Kot tisti, ki preprosto nismo uvrstljivi v razne kupčije, ki se očitno že sklepajo. In upamo lahko, da bo tudi s pomočjo teh pozitivnih pobud, ki jih dajemo, vendarle en del javnosti ostal v veri, da je mogoča tudi politika, ki se ukvarja z realnimi problemi, ne pa z izrinjanjem, prepiranjem in drugimi kroženji, ki nimajo nobene zveze z življenjem, ampak samo z bojem za oblast. Pa ste bili sami zadovoljni s pisanjem Dela v zadnjih 10 mesecih? Jaz vam moram povedati, da pa se moramo pravičati, pravzaprav, da izjemno slabo spremljam medije. Preprosto nimam časa. Jaz sem vam opisal to pot od oktobra naprej, sem pa kje pride kaj do obliki klipinga do mene izjemoma. Sicer pa ne uspem praktično časopisa vzeti v roke, ga prelistati, gledati dnevno informativnih oddaj in podobno, nič. Tudi za to izjavo, ki je vremenat predsednika vlade, sem slišal od nekoga, nisem gledal
tega dogajanja v državnem zboru. Tako da tudi zato težko neko sodbo dam. Pogledal sem si to raziskavo, ki mi je pač dala neko sliko, ki ustreza po mojem prepričanju realnosti. Sam sem se v enem intervjuju za Vest pred dnevi pošalil, da očitno so tisti, ki govorijo o mobiliziranju stranke zares, so štirikokrat je bila beseda zares uporabljena v različnih kontekstih, v časopisu tega žal niso v raziskavo vključili. Ne. Ampak težko bi sodil. Dejstvo je, po mojem prepričanju, da je časopis Delo bil po neki zelo nesrečni epizodi, ki je sledila 12. augustu, da je poskušal vse postaviti na neke nove, v smislu krepitve te identitete osrednjega slovenskega medija, pridobil tudi nekaj in piscev in mislim, da kar nekaj bralcev in pravzaprav nekaj trende v stavu in sem zelo skeptičen, da bo potem, kar se je zdaj zgodilo, se to nadaljevalo naprej. Upam, da se bo zaradi medija, ki jih v Sloveniji ni veliko in kjer je vsak glas, vsak odtenek, bom rekel, glasu, ki se sliši pomemben, bi bilo dobro, da bi novemu odgovornemu uredniku uspelo to smer obdržati naprej. Videli pa bomo, če mu bo to dopuščeno. Gospod Golobič, prosil bi za dva krajša odgovora, če je možno. Če bi se Andrijana Starina Kosem odločila oziroma zaprosila za članstvo v stranki zares oziroma da bi prišla pod okrilje stranke, bi to omogočili? Ne. Drugo me pa zanima, po vseh političnih prevzemih, ki jih je vaša stranka izvedla do stranke LDS, potem, ko se je združila stranko AS in tako naprej, da ne bom ponavljal vse, in seveda tudi medijskih prevzemih, ko ste prevzeli vse te časopise in medije v Sloveniji, ali ste končno prevzeli kakšnega tajkuna? Prvič prevzeli nismo nič. Mi smo se združili, oziroma pridružili se nam je stranka AS, povezali smo se s nekaterimi drugimi skupinami političnimi, dogovarjamo se še z nekaterimi za skupen volilni nastop, o tem pa drugič. Glede medijev sem povedal pred dnevi, da je samo en medij, ki ne more brez mene in, bom rekel, ga očitno obvladujem v vseh dimenzijah njegove eksistence, to je Reporter. Žal, ne bi si želel tega obvladovanja, ampak se mi je zgodilo in mi na nek način jemlje moč argumenta, da pač tega vpliva ni mogoče nikjer zaznati. Ne vem, kje bi lahko govorili o kakšnem prevzemu. Sicer pa vsi lahko vprašate svoje urednike in boste videli, kakšno vpliv imam jaz na njih in ali ga sploh kakorkoli občutijo. Tako da tajkuni bi težko našli, zato je tudi moj odgovor na tisto prvo provokativno vprašanje zelo enostaven, ker je tako zelo hipotetičen. Ne vidim nobenega motiva, zaradi katerega bi se kateremu koli od tako imenih tajkunov ali, bom rekel, političnih konvertitev, bom rekel, najhujše vrste, zdelo prikladno priključiti se stranki zares. Takšna sporočila dajemo ves čas, dajemo jih nedvoumno, dajemo jih javno in kako drugače, če kdo v tem smislu kaj tipa. In mislim, da so napadi, ki prihajajo iz raznih koncev in insinuacij, ki smo jim pričali, ki ste jih tudi nekatere omenili, posledice ravno te naše trdne drže. Ampak zakaj to ni več in imeti tajkuna v stranki? Vsi se jih otepajo. A ni bilo to in pred leti? To je bilo in od 12. augusta 2005. Kolikor sem razumel. Dokler, bom rekel, ni inu sledil out. In potem, bom rekel, so bile naenkrat odkrite nadzorne inštitucije. Hvala. Prosim.